Mitja Rešek, visoka zmaga v Križevcih, prvi vtisi po tekmi. Ja, od začetka je bilo težko nam, ampak potem, ko smo zabili gol, je bilo potem dosti lažje. Do prvega zadetka, ko ste sami omenili, ste se precej mučili po prvem polčasu, le ena proti nič, no, nadaljevanju pa potem igra stekla še pet zadetkov. V zadnjem času na splošno v drugem polčasu igrate precej bolje. Ja, vsaka ekipa ve, da igramo in sam tudi prvi polčas zapere. Ampak do prvega gola, ko ga zabijemo, je potem dosti lažje igrati tekmo. V zadnjem krogu vas čakajo Odranci, srečanje bo odločilo o napredovanju v drugo ligo. Zadostuje vam že točka, je to morda varljivo? Pa ne vem, ne bi rekel, mi bomo igrali isto, kot igramo po vsako tekmo. Ampak ni druge, da zmagamo ali barem, da igramo neodločeno. Kaj bi sporočili navijačem pred zadnjim krogom?
Na Fazaneriji se zagotovo obeta, lahko bi rekli, fešta v primeru uvrstitve v drugo ligo. Ja, naj se odeležijo v čim večjem številu, naj nas prija podpre, tako vsako tekmo do zdaj in potem se, mislim, da se nimamo česa bati. Mitja, hvala in srečno. Ja, hvala vam.